Ki spol nas pa potrebno, da je, da vse veste. Več ne vemo, se to bodo. Ste vse slišali. Ste imeli uživo prenos. Žečirni so nam. A, prišir. A, kdo pa? Vaši kolegi. Pod bliskom natka. Pa pa res ne potrebno. Lep pozdrav sem skupaj s izvršnjim odborom stranke Desus. Tudi se je končala po tri ure. Novinarski konferenci prisostuje predsednik stranke, Karajalci in pa predsednik sveta stranke. Peter Habjan in pa namestnik vodje poslanske skupine Franc Jurša. Predsednik, izvoli. Ja, vsem lep pozdrav. Danes je bila seja izvršnega odbora, kjer sem predstavil aktualno politično situacijo. Veste, da je stranka Desus podpirala oblikovanje vlade Zorana Jankoviča. To je bil tudi uradni predlog predsednika države. Kot veste, v državnem zboru ni uspel pridobiti potrebne podpore. Zato je bil pogoj stranke Desus, ki je bil izoblikovan na sestanku, ki smo ga imeli skupaj takrat z gospodom Borutom Pahorjem, se pravi v petek, da pač oznani, katera dva poslanca bosta tista, ki bosta podprla svojo kandidaturo. Danes sem imel z njim sestanek, to se pravi z gospodom Zoranom Jankovičem, in on mi teh dveh glasov ni zagotovil, tudi ni povedal imena in pa priimka obeh poslancev, ki naj bi podprla njegovo kandidaturo. Tako da ta pogoj, da bi še naprej lahko podprli Zorana Jankoviča kot mandatarja vlade, ni bil izpolnjen. Dodatna težava pa predstavlja tudi odločitev predsednika države, ki včeraj ponudil političnim strankam kot možnega mandatarja gospoda Markota Voljča, vendar kot veste, tudi on ne uživa zadosti podpore strani političnih strank, tako da verjetno ta opcija ni več realna. Zato smo danes na izvršnem odboru stranke Desus sklenili, da bomo sprejeli vabilo štirih strank, to se pravi SDS-a, državljanske liste gospoda Gregorja Viranta, SLS-a in pa Nove Slovenije o začetku pogajanj glede koalicijske pogodbe in morebitnega vstopa stranke Desus v to tako imenovano desno-sredinsko koalicijo. Določena je tudi pogajalska skupina, ta je enaka, kot je bila pri koalicijski pogodbi, ki smo jo porafirali glede koalicije Zorana Jankoviča. Lahko povem, da izhodišče za pogajanje je, da moramo v tej koalicijski pogodbi, ki jo ponujajo štiri stranke, doseči vse tisto, kar smo že dosegli tudi v koalicijski pogodbi, ki jo je pač pripravil gospod Zoran Jankovič, in tudi enak kadrovski razrez. Sve imamo pa tudi še nekatere druge manjše pripombe oziroma predloge, ki bomo skušali skozi pogajanja tudi uveljaviti. Tako da ta pogajanja naj bi se začela jutri. Mi kot pogajalska skupina se bomo že sestali jutri zjutraj, pol devetih tukaj na sedežu stranke in potem pričakujemo v nadaljevanju dopoldneva, da bomo začeli tudi pogajanja z ostalimi štirimi strankami. Sprejet je bil tudi sklep izvršnega odbora stranke Desus, da imamo v torek sejo izvršnega odbora, kjer bo pogajalska skupina poročala o rezultatih pogajanj in potem po seji izvršnega odbora v torek naj bi bila tudi seja sveta stranke Desus, ki naj bi potem, ukolikor bi pač
bili izpolnjeni pogoji, to se pravi, da bi izvršni odbor potrdil koalicijsko pogodbo v smislu, da smo dosegli vse tisto, kar kot stranka želimo doseči, potem bi svet stranke Desus odločil v skladu s statutom o tem, ali se stranka Desus priključi tako imenovani desno-sredinski koaliciji. Toliko z moje strani, zdaj morda še pa lepa. Mogoče predsednik sveta, Peter Habjan. No, pomembno je to, da je danes izvršni odbor pravzaprav sprejel sklep, da se gre v te razgovore, da se ugotovi, kaj je možno in kaj ni možno izpogajati iz programa Desusa, to, kar je že predsednik povedal. In seveda, ko pridemo do teh končnih izhodišč, kaj v program smo uspeli, iz našega programa vnes, seveda potem bo prišlo do tega odločanja. Zavisi vse od teh dogovorov, na koncu koncev je svet pač tisti, ki kot najvišji organ med dvema kongresoma tudi odloča o takih zadevah. Tako da bomo počakali do torka in bili kako bo tam odločiti. Ali pa gremo na vprašanje, predlaga, da smo vprašanje, tri vprašanja, no pa da končamo, ker so v glavnem smo vse povedali. Kdo želi? Gospod Erjavec, če sem prav razumel, je bila odločitev danes sprejeta v glavnem soglasno z enim zadržanim glasom. Je bilo danes, stranka Desus je pravzaprav znana po tem, da sklepe v glavnem sprejema soglasno, je bilo to danes kaj težje kot ponavadi, kako v bistvu ta sestanek ocenjujete? No, jaz mislim, da je bil sestanek zelo kvaliteten, konstruktiven. Zelo pomembno pa se mi zdi, da smo se tudi zelo odkrito pogovorili. Gre za neko zgodovinsko odločitev, tudi za stranko Desus, ker mi imamo samo dve opcije. In prva opcija je desno-sredinska vlada, druga opcija so predčasne volitve. Kar se tiče predčasnih volitev, moram reči, da država je v takšnem stanju, da se mi zdi, da če bi padlo odločitev, da se gre v predčasne volitve, da to pomeni, da pol leta ne bi imeli operativne vlade, da bi bonitetne ocene še naprej padale in da bi se bistveno poslabšil gospodarski in finančni položaj Slovenije. Zaradi tega Desus kot državnotvorna stranka gre v ta pogajanja. Ne vemo, kakšen bo rezultat teh pogajanj, ampak menimo, da si Slovenija ne more privoščiti predčasnih volitev. Tako da računam, da bodo pogajanja tekla pač v smeri neke konstruktivnosti in v smeri, da bo Desus ohranil to državnotvorno držo. Jaz moram še enkrat poudariti. Povsem jasno je, da Levica, kljub temu, da je Desus ves čas Levico podpiral, ker mandatar Zoran Janković je v bistvu predstavnik levega pola, da kljub temu pač se izkazalo, da Levica v tem trenutku ne more sestaviti vlade. Vi tudi veste, da takoj po volitvah sem javno večkrat povedal, da Slovenija potrebuje močno vlado in seveda kljub temu, da je jasno, da če bi bila levosredinska vlada, da bi ta imela največ 48 glasov, če še štejem oba glasova predstavnika narodne skupnosti, je stranka Desus naredila ta napor, da dobimo to vlado. To pa zato, ker ne želimo spregledati, da je Zoran Janković relativen zmagovalec teh volitev in če gremo po načelih demokratičnosti, ustavnosti, je prav, da ima on prvi priložnost, da sestavi vlado. Vendar naša ocena v tem trenutku je, da gospod Zoran Janković ni sposoben sestaviti vlade. Nima 46 glasov, toliko kot potrebuje, da bi lahko to oblikoval. Zato tudi stranka Desus ne prevzema odgovornosti za to, da Slovenija ne bo imela levo-sredinske vlade, seveda pa stranka Desus prevzema
odgovornost za to, da ne bi država zašla v še hujšo krizo. In zaradi tega gremo v pogajanja z desno-sredinsko koalicijo. Kaj bodo pa ta pogajanja prinesla, pa seveda je še vse odprto. Boštjan Veselič, mogoče InfoTV. Imel bi vprašanje, pravzaprav, na kakšen način vi razumete včerajšnji predlog predsednika republike? Ste se danes pogovarjali tudi o tem, ste se pogovarjali tudi o možnosti iskanja tretjega mandatarja, koga tretjega? Ko se tiče tretjega mandatarja, jaz mislim, da je ta možnost propadla takrat, ko je trojček sredinski predlagal neko tretjo osebo, vendar ta oseba bi morala biti povezovalna iz leve do desne, ne pa samo v nekem levem ali pa desnem polju in da bi morda še posegal čez ta dva polja. Mislim, da bi morala taka oseba imeti neko širšo podporo. Glede na to, da nas lovijo tudi roki, veste, da do srede se izteče ta 14-dnevni rok, se pravzaprav ne predstavljam, da bi lahko zala prišla neka tretja oseba, ki bila sprejemljiva za večino političnih strank, ki bi imela že nek program in ki bi lahko si zagotovila neko večjo podporo v državni zbor. Mislim pa, da je narobe, da predsednik države, glede na to, da je rekel, da bo spoštoval neka demokratična pravila, ki veljajo v Sloveniji in tudi v svetu. Prav je, da je dal možnost relativnemu zmagovalcu, bilo bi pa prav, da v tem trenutku ponudi mandat pač tisti, ki je dosegel drugi najboljši rezultat. Ne glede na to, da so neke osebne zamere očitno do osebe, ki vodi stranko, ki ima drugi najboljši rezultat. Kar se pa tiče teh kazenskih postopkov, a veste, pa mislim, da to ni kakšen poseben argument, ker če bi to veljalo, jaz moram povedati, jaz sem še vedno v kazenskem postopku, čeprav sem bil na prvi stopnji oproščen, ampak na višjem sodišču zadeva ni zaključena. Glede na to pa, kaj smo včeraj slišali v zvezi z relativnim zmagovalcem volitev, pa vidimo, da očitno večina politikov v Sloveniji je v nekih kazenskih postopkih. Tako da jaz mislim, da to ni dober argument. Bi pa seveda predsednik države s takšno odločitvijo, da bi dal možnost drugemu po uspehu na državno-zborskih volitvah zelo razelektril vzdušje v Sloveniji. Jaz mislim, da do takšne polarizacije, ki jo imamo v tem trenutku, da jo še ni bilo v novejši zgodovini, to se pravi v zadnjih 20 letih. To, da TV Slovenija naprimer predvaja, kako se dve ženske malo manj kot ne skočita v lase, to mene skrbi in zaradi tega jaz mislim, da bi bilo treba te napetosti umiriti, sprejeti pač volilni rezultat takšen, kot je in tudi sem prepričan, tudi če bi šli zelo v predčasne volitve, jaz mislim, da bi zopet prišli do enakega rezultata in mislim, da tukaj predsednik države bi moral odigrati vlogo pomirjevalca razmer, vlogo mediaterja oziroma, da bi kot mediacijo pomiril te strasti, ki so pač ušle iz tega lonca. Gode. Ja, Majca Borko, Žurnal 24. Kakšne bodo vaše kadrovske zahteve v pogajanjih z desno-sredinsko koalicijo? Ali si vi osebno želite postati zunanji minister? Bo vaša stranka zahtevala tudi mesto predsednika državnega zbora? Poglejte, v kadrovskih zadevah seveda mi nismo imeli danes prilike govoriti, ker mi šele vstopamo v pogajanja. Pričakujemo pa najmanj tisto, kar nam je bilo ponujeno strani gospoda Zorana Jankoviča in to lahko povem, gre za eno državnotvorno ministrstvo, potem eno ministrstvo delo ali zdravje in pa ustrezno število državnih sekretarjev. Kar se mene osebno tiče, jaz vam lahko še enkrat zagotovim, da najraje bi bil samo poslanec državnega zbora,
vendar zavedam se, kakšna je politična situacija, zavedam se tudi, če bi stranka Desus vstopila v vlado, da bi verjetno težko ta vlada delovala, če ne bi predsednik stranke sodeloval. Jaz pa nimam nobene posebne želje, ne biti zunanji minister, ne minister za obrambo, ampak poglejte, to so zadeve, v katerih bo odločil izvršni odbor, če bomo pač prišli spod do te točke. Lahko gospodje zagotovite, glede na to, kaj smo videli, javni in poljavni pritisk recimo v zadnjem času, da bo vaša poslanska skupina oziroma vaši poslanci v morebitnem glasovanju o desno-sredinski vladi homogena? Poglejte, mi smo bili homogeni tudi, ko se je glasovalo o levo-sredinski opciji oziroma vladi. Mene zelo boli, ker pravijo, da gospod Erjavec in gospod Jurša ne bi ne glasovala takrat. Jaz sem to včeraj tudi prebral v enem od časopisov od bivšega kolega, od bivšega poslanca, ki je sicer v tem zapustil stranko Desus, in moram povedati, da bomo pač, bova zaščitila svojo osebno integriteto in bova tudi sprožila ustrezne postopke. Ker naš interes je bil, da pač pridemo do neke vlade, mi koalicijsko pogodbo smo parafirali, mi smo bili zelo zadovoljni s tem, kar smo dosegli, ker je Zoran Janković dejansko v nekem trenutku pristal na vse, kar se je predlagalo. Tako da z naše strani ni bilo nobenega razloga, da ne bi dali ta dva glasova. Moram pa reči, da nam je bilo jasno, da je samo 44 glasov in ni bilo nobene potrebe. Recimo, če bi res imeli namen rušiti to levo-sredinsko koalicijo, da ne bi glasovali. Tako da te špekulacije, moram reči, da me bolijo. In seveda, če bo odločitev takšna, da se gre v desno-sredinsko vlado, jaz lahko zagotovim, saj po tistem, kar smo se pogovarjali v poslanski skupini, da bomo pač spoštovali sklepe, ki bojo organi stranke sprejeli. Ok, da zaključimo. Ja, ne, jaz še eno vprašanje. Zanima me, glede pokojninske, za kakšne bodo vaše zahteve. Predali ste že koalicijsko pogodbo, kaj bi se zakon zahtevali, in ali boste, če Danilo Tip ne predlaga Janša za mandatare, prispevali podpise za to, da ga poslanci predlagajo? Poglejte, ravno zato imamo v torek sejo izvršnega odbora in pa sejo sveta, ker če bo tam padlo odločitev, da vstopimo v koalicijo, pomeni, da imam tudi mandat, da podpišem koalicijsko pogodbo in tudi poslanci bodo seveda prispevali svoje podpise za to, da se vloži v sredo ta kandidatura. Če ne bo tega sklepa, potem seveda se to verjetno ne bo zgodilo. Kar se tiče pokojnin, moram reči, da mi ustrajamo pri tem, kar smo dosegli pri gospodu Zoranu Jankoviću. To se pravi, mi se strinjamo z letošnjo zamrznitvijo, ker je to nujen ukrep, zato da ne bi zapadli v še večje težave. Kar se pa tiče leta 2013, pa pričakujemo usklajevanje pokojnin tako, kot določa aktualen zakon, to se pravi 100% z rastjo plač. Če bo pa v tem času spremenjena pokojninska zakonodaja, pa velja formula 60-40, to, kar smo zapisali tudi v Jankovičevi pogodbi. In to, da seveda, če bi bil interventni zakon, da v tem zakonu niso zajete pokojnine. Kaj pa pokojnina, računi? Poglejte, v teh detaljih nam govori, ker to je polje manipulacij. Lahko še za gospoda Jasniča vprašanje. To bo pa samo odločil se. Izvolite. Gospod Jasnič, vi vidite stranko v Janševi koaliciji, oziroma ali imate tudi vi kakšno ambicijo po kakšnem mestu v tem? Ambicij nimam nobenih. Kar se pa tiče v katero koalicijo, bom pa spoštoval to, kar bo stranka rekla, oziroma na osnovi programa sprejel, če bom videl, da je naš program zajet v koalicijski pogodbi. Hvala lepa vsem, srečno. Gospod Rejan, lahko prijete v imenu. Ne.
Lejte, mene navte dobili v teh 10-minutnih izjavah, kjer se voditelji življa, kako je pameten pa spreten. Ja, imate vse, jaz sem vam povedal, da te vdajo, pa povabite Žnidaršiča. Ja.